Hvala, hvala za tako lepo napoved. Hvala organizacijskem odboru za povabilo v Portorož. Zadnji čas se postaja vedno bolj popularen, da se lotevamo mogoče takih mal drugačnih, ne vsakdanjih tem. V mladosti ali pa tako, v prejšnjih desetletjih smo bili prepričani, da je pravzaprav dentalna medicina edino, kar nas zanima, ampak zdaj ugotavljamo, da so nam zelo, zelo všeč tudi poglavja, ki niso tako zelo neposredno povezana z dentalno medicino. A to, kar bom predstavil danes, je pravzaprav predavanje, ki je nastalo ob pomoči hčerke, ki jo danes ni tukaj, ker piše maturo, zanima jo arhitektura, ne bo šla študirati dentalne medicine, kar se mi ne zdi čisto nič narobe, pa mogoče celo v redu. Tako da, ja, en tak presek tega, kar počnemo in tega, kjer to počnemo. Prva stvar, ki jo moramo pogledati, je pravzaprav vrstni red, a ne? A je najbolj pomembna estetika, zakonodaja, funkcionalnost. A ne? To je bil naslov, ki sem ga prijavil primarji Leskovšku. Ko sem razmišljal malo bolj poglobljeno o celi zadevi, sem se odločil, da ga malo spremenim in vedno je smiselno začeti zakonodajo, potem s funkcionalnostjo in na koncu celo stvar okrasimo, se pravi, zaključimo z estetiko. Ne? Tako bo problemov najmanj in delo bo najlažje. Portoroške noči so običajno znane po tem, da so precej kratke in naporne. A ne? Verjetno ste si vsi od vas privoščili en kapučino zjutraj. Ta kapučino je lahko popolnoma navaden, preprost. A ne? Nekateri si ga radi malo naredijo še malo bolj sladkega, z malo kakava po vrhu. A ne? Potem, če greste v kak bolj resen bar, kjer ima dobre bariste, bo se dobili na vrhu zelo, zelo lep okrasek. Ne? Tisti, ki tega ne znajo tako lepo narediti, pa dodajo še malo kakava, pa celo zadevo malo skrijejo. Zelo podobno je pravzaprav z ordinacijo. A ne? Tako kot kava vas bo kjerakoli oblika kapučina zbudila, opravila svojo nalogo. Koliko se boste ob tem počutili, kaj vam je povšeč, je pa stvar osebne odločitve in pa okusa. Ta slika bi lahko imela podoben naslov kot knjiga dr. Vinterjeve, ne, Z vetrom v laseh. Veter je še, las je mogoče malo manj, ne. Tole je Lana, ki jo danes ni tukaj. In očitno imam jaz kar nekaj kroničnih bolečin, da jih moram zdraviti z endorfini med kajtanjem. Ne. Zadeva je tako, pač gibanje v naravi, kar nekaj akcije in to. Pogosto so tudi kakšne akutne bolečine prisotne, če te malo razmeče po vodi, ampak je en tak lep, zanimiv šport. V Grčiji je običajno življenje precej preprosto. Ne? Spiš, ješ, kajtaš, otroci so malo bolj pridni, še kaj preberejo. Ne? Fotr prve dni običajno malo drema na plaži, kadar čakamo na veter. Ne? In kot vse najstnice je tudi Lana taka, da blazno rada zbira lepe kavarne, a ne? Pač moramo vsake to časa upoštevati tudi na svet. Tole je en od kavarn, ki jih je zbrala v Grčiji, a ne? Jaz sem si zaželel same ne preproste kave oziroma kapučina zjutraj, in ko sem odblizu pogledal meni, sem videl, da imajo pet različnih vrst kapučina, vsakega v topli in hladni varianti, v treh velikostih in tega pa niti nisem razumel, full city ali pa high. A ne? Skratka, 30 različnih vrst kapučina. A ne? Stvari so lahko zelo zapletene, zelo podobno je tudi pri opremi ordinacij, a ne? Pač se da situacijo preslikati v neko razmišljanje, kaj pravzaprav narediti, ko se odločimo za prenovo ordinacije. A ne? A čutite potrebo potem, da bi zamenjali ordinacijo, kjer je delate? Ja. Ja. Koliko vas je takih, da vas malo zbudimo? No, to je približno 10-15%. Zdaj, če ta ordinacija zgleda približno tako kot tale govornica, ne, ki je verjetno dana skozi že kar nekaj seminarjev, ali je verjetno res čas za kaj narediti. Ne. Zdaj, eno je želja, ne, da bi nekaj spremenili, drugo vprašanje je, a veste, kaj vas moti? Lahko doma pomaga. Kaj vas moti v ordinaciji, v kjer ste? Dotrajanost. Dotrajanost. Še kak odgovor? Velikost, verjetno majhnost. Aha. Ja, ti si velika. Ne? Še kak razlog?
Ergonomija, aha, super. Kaj pa tisto, kar manjka? Ne? Stvari je fajn malo strukturirati, da lažje pridemo do pravih vprašanj, pa na koncu pravih odgovorov in nekih bolj pametnih rešitev. Kaj je to, kar vam manjka? Verjetno je to prostor na tega. Do tega mogoče pridemo, ne? Tudi roboti počasi prihajajo noter, ampak še en odgovor sem slišal sam. Kaj vam manjka, recimo? Mikroskop. Ok, dobro. Še eno vrata, da pobegneš prostor za počitek. To je to, kar sem prej slišal. V bistvu bomo vse to obdelali tudi v nadaljevanju, a ne? A vam razporeditev opreme in prostorov ustreza, ne? Verjetno tisti, ki ste se oglašali, ne. Tukaj je kar nekaj opcij, kot bomo pogledali kasneje. Kaj je pa to, kar se vam zdi pravzaprav najbolj pomembno? Razporeditev, to, koliko se počutite vi, to, koliko pacient vidi vas pa vašo ordinacijo, lokacija, da je blizu doma, da je stran od doma, ne. So zobozdravniki, ki nočejo delati v tistem kraju ali pa mestu, kjer stanujejo, a ne. Tako da tukaj so zelo, zelo različne prioritete, različne želje in pač to, kar si zaželite oziroma kar na koncu rata, je en tak koktejl, a ne. Če si pogledamo trende, a ne, pač generacije se pravzaprav menjavajo vedno hitreje, med generacijami so vedno večje razlike, in tudi recimo potrebe ali pa pričakovanja. Če pogledamo paciente, na eni strani imamo generacijo X ali pa baby boomerje, ki si zelo želijo estetske stomatologije, a ne. Verjetno ste že slišali za koncept ABB, Align Bleach Bond, kjer pravzaprav gre za to, da pacientom na nek način standardiziramo zobe, jih postavimo v popolnoma pravilen položaj, pobelimo v zelo, zelo svetlo barvo in eventuelno dodamo kakšne fragmente, ki manjkajo, zapiramo diasteme. Ne, zelo pogosta rešitev so tukaj kakšne luske od 3 do 3. Na drugi strani imamo gerontostomatologijo. Zasluga preventive, ki je bila v preteklih desetletjih izredno dobra, je to, da ima vedno več pacientov v ustih vedno več zob. In težava nastane takrat, kadar starostniki postanejo krhki, a ne, vedno manj, vedno slabše vidijo, vedno slabše so motorično sposobni, prehrana se malo spremeni, pridružijo se kakšne kronične bolezni, kserostomija, motivacija za ustno higieno malo pade. In iz enega takega stanja, a ne, iz neke estetske stomatologije, pravzaprav dobimo gerontostomatologijo, a ne. Naš že upokojeni profesor Dominik Gašperšič je pač vedno govoril, da za stare ljudi so proteze, a ne, zaradi tega, ker jih je enostavno vzdrževati. To so pa v bistvu stanja, ki jih zdaj vidimo pri starostnikih, relativno veliko število zob v ustih, ki so pa zaradi časa in vseh ostalih dejavnikov običajno precej prizadeti in takih ustih kaj zelo, zelo dobrega narediti ni prav enostavno. Kakšni so trendi na področju ordinacij, a ne? Prvi zelo, zelo pomemben trend, predvsem kar se tiče dizajna, je, da zobozdravstvene ordinacije postajajo vedno bolj pomembne s spajem oziroma nekim wellnessom, kot take se tudi oglašujejo, a ne. Gre za to, da zobozdravnik oziroma pred pacientom pravzaprav skušamo odstraniti tisti strah ali pa občutek, da gre na nekaj neprijetnega, da ga bo bolelo, a ne. Gre za to, da so prostori taki vabljivi, prijetni, ni teh neprijetnih stomatoloških zvokov, a ne. Se pač premika v estetiko. Druga stvar, ki se ji sigurno ne bomo mogli izogniti, je digitalizacija. Pa rentgenu se je zgodila že praktično popolnoma v celoti. V zobotehničnih laboratorijih tudi pravzaprav nezadržno prodira. In verjetno je res vprašanje časa, kdaj bo tudi ta del postal popolnoma digitalen. Tretji trend, ki je pa zelo pomemben, pa ni tako zelo, rečemo temu fancy, je pa dostopnost predvsem starejše populacije do zobozdravnika, a ne. Starejši so zaradi pridruženih bolezni težje mobilni, a ne. Redki se odločajo za pot v zobozdravstveno ambulante in pravzaprav vedno večji poudarek dobivajo neke mobilne dentalne enote, se pravi, da če pacienti ne bodo mogli priti k nam, a ne, bomo mogli
verjetno mi v neki točki narediti korak proti njim, se pravi poskrbeti za zobozdravstveno skrbo v, na njihovi lokaciji. A ne? Pač posegi so temu primerni. A ne? Zelo pogosto gre za na nek način dentalno paljativo, odstranjevanje bolečin, odstranjevanje kakih bolj bolj aktivnih vnetij in temu prilagojeno je tudi oskrba. Načrtovanje, kot smo rekli že prej, in izgradnja je precej zapleten postopek in take stvari običajno najlažje rešimo na ta način, da jih razbijemo na neke manjše obvladljive korake, a ne, če gremo kar po vrsti, imamo določitev izhodišč, treba je preštudirati zakonodajo na tem področju, potem sledi funkcionalni razpored prostorov, ki na nek način sledi organizaciji in optimizaciji delovnih procesov, potem je treba izbrati opremo, a ne, to je to, kar vidimo vsako leto na razstavi, tega je vedno več in postaja vedno bolj kompleksna, potem sledi še končna zasnova in na koncu pride pravzaprav nek dizajn oziroma okrasitev. Zdaj, če gremo kar po vrsti, določitev izhodišč, tukaj imamo pravzaprav tri možnosti. Prva varianta je prenova obstoječe ordinacije, ki je najhitrejša. Običajno je treba tukaj upoštevati tudi dobavne roke za vso opremo. Ne? Ta čas je relativno kratek in morate razmišljati naprej in stvari naprej naročiti. Ta zadeva je zelo smiselna takrat, kadar vam ustreza lokacija, kjer delate, pač tudi pacijenti bojo ostali tam, da se narediti manjše spremembe v velikosti in razporedu prostorov, nekih blaznih čudežev se pač ne da narediti, razen če ne dobite še nekih prostorov zraven. Običajno se prenovijo vse inštalacije, zamenja se večina naprav in pohištva in zamenjajo se tudi tlaki, stene, se pravi končna obdelava sten in pa osvetlitev. Naslednji korak je precej večji, gre za to, da greste v neke nedokončane prostore v zgradbi ali pa prostore z neko drugo namembnostjo. Tukaj smo precej bolj svobodni, kar se tiče izbire lokacije in pa določitve velikosti. Pravzaprav je to en tak nepopisan list, popolnoma prosti smo pri določitvi razporeda prostorov, povezav med njimi in tako naprej. Je pa tukaj vedno treba preveriti, katera dejavnost je pravzaprav v stavbi dovoljena, a ne zdravstvena dejavnost, opala, za zdravstveno dejavnost niso pravzaprav registrirane pa predvidene vse stavbe, ki se pač pojavljajo. Naslednja zadeva je pa v bistvu taka čist greenfield investicija, a ne, kjer pravzaprav najdete neko parcelo, začnete z ničle, se pravi z načrti, idejnimi zasnovami, treba izbrati lokacijo, paziti na parkirišča, tukaj se to da narediti, in seveda popolna svoboda pri arhitekturni zasnovi, seveda spet znotri lokacijske informacije za tisto področje. Naslednji korak je upoštevanje predpisov. A ne? Pred 33, skoraj 33 leti je iz Kopra odšel zadnji vojak JLA. Jaz sem takrat začel hoditi v četrti letnik in pol leta kasneje, takrat, ko sem delal sprejemno dentalni medicini, je išel pravilnik o pogojih za upravljanje zasebne zdravstvene dejavnosti. To je bilo konec maja leta 92, se pravi, da je zdaj star 32 let. Če si skušate predstavljati, ne, slike so bile pred 32 leti še črno-bele, a ne, stvari so bile zelo, zelo drugačne, kot so zdaj. Ni bilo mobitelov, recimo, ni bilo interneta, ne, tako da res en drug čas. In od takrat naprej ta pravilnik še vedno velja, ne gre zdaj za to, da se nam zdijo zadeve smešne, pa koliko so lahko tako naredili, pač morate upoštevati kontekst, duh časa, v katerem je to nastajalo. Takrat je bila velikost ordinacije normirana na 12 kvadratnih metrov, a ne? Ene par členov si bomo pogledali, ki so precej zanimivi, mogla je imeti tekočo, toplo in hladno vodo, a ne? V tistih časih očitno to ni bilo popolnoma samoumevno. Bila je zahteva tudi za dva umivalnika oziroma umivalnik in pomivalno korito za reprocesiranje inštrumentov. Potem je pa pravzaprav nesrečni 13. člen, zaradi katerega bi lahko, če bi bili zelo, zelo striktni, zaprli vse ambulante v Sloveniji. Zakaj?
Oziroma, ne, tukaj še ni, do tja še pridemo. To so te slavne zaokrožnice med, med tlemi in, in stenami. A ne? Potem pa pride drug odstavek tega člena, a ne? Kjer piše, da morajo biti stene v sanitarnih prostorih narejene iz vodno-propustnega materiala. Verjetno, noben od vas tega ni opazil. Jaz sem to opazil po naključju, ko sem to prevedel z Google Translateom, a ne? In je Google to prevedel v water absorbing, kar je dejansko pomen, ki je v slovenščini. To pa zaradi tega, ker se pravno zaradi tega predavanja, kot bom videl kasneje, je ne par kolegov po Evropi prosil, da mi napišejo, kake so zahteve pri njih. Ja, ne? Tako da ta vodno propustnost se je očitno nekomu zatipkala, ja, ne? Ampak to imamo v noter. Ja, ne? 11. člen zahteva, da je ogrevanje ordinacije narejeno tako, da ne onesnažuje prostoru in ne ogroža zaposlenih in pacijentov. Očitno je bil v kakej ordinaciji še kamin ali pa kakaj peč na, na drva, a ne, pač so bili precej zanimivi časi. Če malo pogledate, po internetu je en novejši, novejša vsebina na to temo in sicer je to tehnična smernica za graditev za zdravstvene stavbe, kjer določa pogoje oziroma lastnosti splošne bolnice z do 400 posteljami, zdravstven dom in pa urgentni center. A ne, objavljena je bila leta 21, se pravi približno 2-3 leta nazaj. No, tukaj je za zobno ordinacijo predviden malo večji prostor, očitno te so upoštevali tvoje želje, a ne, 3 kvadrate več pomeni, da lahko noge malo lažje stegneš. Potem imamo še generično oceno varstva pred sevanjem, zobna rentgenska diagnostika, tu z leta 2018. Tukaj noter so pokrite intraoralne slike, ortopan, telerentgen. Zanimivo pa je, da ni pokritega CBCT-ja, ki je pravzaprav največji izvor sevanja v dentalni medicini. Potem imamo še odpadke z leta 2008, amalgam in pa zdravstveni odpadki, ki jih je pač tudi treba ob tem upoštevati. Pomembna je tudi dostopnost, ne, vsi javni objekti morajo zagotavljati dostopnost za gibalno, slušno ali pa vidno ovirane pacijente oziroma prebivalce. To urejata dva zakona, zakon o izenačevanju možnosti invalidov iz leta 2010 in pa gradbeni zakon iz leta 2019. Zdaj se vrnemo k temu, a ne, kakaj je situacija po Evropi. To sem poslal ene 6-7 različnih držav. A ne. Dobil sem odgovor iz Anglije, a ne, kjer je Šalini pravzaprav poslala pravzaprav link na eno podjetje, ki pravzaprav uredi vse v zvezi z zahtevanjem. Se pravi, da je vključite že od začetka. Pri njih je to pravzaprav ena kombinacija tehničnih zahtev za prostore, urejenosti, dokumentacije, osebja, licenciranje in tako naprej. In pač oni so to očitno zoptimizirali, nekoga najamajo, pa to naredijo. Drug zanimiv odgovor je pa iz Italije, a ne? Oni imajo 20 različnih regij in regulativa je v vsaki regiji malo drugačna. A ne? Poslal je 2 dokumenta v angleščini, za kjer dva je opozoril, da jih je težko prebrati in seveda razumeti tudi za Italijane. Tako da, kljub temu, da imamo ta priporočila iz leta 92, kjerkoli druge po Evropi ni, ki je bistveno drugače kot tukaj. Funkcionalni razpored prostora in optimizacija delovnih procesov, to je pravzaprav najbolj kompleksen in pomemben del, a ne? Karkoli tukaj bo kasneje, ko bojo zidovi že stali in inštalacije potegnjene, precej težko spreminjati, zato se je smiselno narediti eno tako checklisto in pravzaprav razmisliti, kaj iščemo, kaj rabimo. A ne? Prva stvar je seveda število zobozdravnikov, število higienikov in asistentov, potem pa tudi drugih članov osebja, odvisno od tega, koliko veliko ordinacijo pravzaprav imamo namen narediti. Gre tudi za frekvenco pacijentov, ki potem določa tudi velikost čakalnice in število sedežev v čakalnici.
Pomembno vprašanje je, ali bomo imeli svojo rentgensko diagnostiko in ne, ali ne, in koliko bo ta rentgenska diagnostika obsežna, se pravi, kjer naprave bomo to vključili. Sterilizacija postaja vedno bolj pomembna in v večjih ordinacijah je smiselno, da je to poseben prostor. Potem imamo vprašanje arhiviranja, a ne, če ostajamo na mavčnih modelih, če ostajamo na papirnatih kartotekah, rabimo za to kar nekaj prostora. Z digitalizacijo je zadeva, kar se tiče vsaj shranjevanja, bistveno, bistveno lažja. Potem moramo imeti še prostor za material, prostor za odpadke in pa en tehnični prostor z napravami, ki so relativno glasni. Optimizacija delovnih procesov. Pri nas je bila večina zasebnih ordinacij narejena pač predvsem z enim, lahko tudi z dvema stoloma, brez nekih večjih prostorov, bila je tu čakalnica, recimo ni bilo neke sprejemnice. Od zunaj ali pa tudi na drugi strani Piranskega zaliva vemo, da je ogromno dentalnih klinik, ki so pravzaprav cele tovarne, ogromne klinike z velik stol in pač več kot imamo stolov, več pravzaprav rabimo teh pomožnih prostorov. A ne? Če si na hitro pogledamo ene tri tlorise, se pravi, to je ena ordinacija z mizo, a ne? In z enim stolom za pacienta. Tukaj imamo pravzaprav tri zobozdravniške stole, ordinacije so med sabo povezane. In kar je zanimivo, je pravzaprav razmerje med površino, ki je namenjena ambulantam oziroma zobozdravstveni dejavnosti, terapiji in pa pomožnimi prostori. A ne, vidimo, da je pravzaprav manj kot polovica namenjena prostorom, ki ga zasedajo zobozdravniški stoli. Podobna zadeva je tudi tukaj, kjer je pravzaprav 7 ambulant, a ne, in je procent površine, ki ga te ambulante zasedajo, še manjši napram ostalim pomožnim prostorom. Tukaj imamo recimo rentgen, čakalnico za pacijenta, WC za pacijenta, nek sprejemni pult, sobo za konzultacije, sterilizacija z ločenim čistim pa nečistim delom, potem neko skladišče, sobo za osebje, eno pisarno, WC za osebje in tako. Če pogledamo ta naš pravilnik, ki je že malo v letih, a ne, kaj moramo imeti? Moramo imeti čakalnico s sanitarnimi prostori za paciente, moramo imeti ambulanto, ki ima vsaj 12 kvadratov in pa ločeno garderobo za sanitarnimi prostori za zaposlene. Pač ločevanje na moške, ženske, WC tukaj niti ni bilo potrebno, kar pomeni, da je bil ta pravilnik pravzaprav že precej pred časom glede na trende, ki se zdaj dogajajo. Kot smo rekli že prej, a ne, dodatni prostori, več kot je stolo, pravzaprav večji je ta delež dodatnih prostorov. Zdaj pa glede konfiguracij in glede vrat, a ne, vrata so dobro tudi zato, da lahko pobegnemo. Ja. Tukaj imamo H konfiguracijo, kjer pravzaprav lahko vstopamo na dveh koncih pri glavi in pri nogah pacijentov. Potem imamo U konfiguracijo in pa modifikacijo, kjer so pravzaprav ena centralna vrata in omogočajo gibanje oziroma postavitev na stran pacijenta ali pa na stran zobozdravnika ali pa na stran asistentke. Zdaj, vrata vam pravzaprav močno zmanjšajo razpoložljiv prostor za vso ostalo opremo, se pravi, več kot imate vrat, manj imate na voljo sten, kjer lahko postavite pohištvo in ostalo opremo. Bomo šli kar čez posamezne konfiguracije, se pravi Y, pri nas je to najbolj običajno, en vhod, zelo dobra zasebnost za pacijenta. Če pa imamo ambulanto z manj stoli, je pa premikanje med posameznimi stoli precej oteženo in počasno, imamo pa tudi tukaj največ prostora za pohištvo. Potem imamo H konfiguracijo, težava te konfiguracije je, da moramo imeti dva sporedna hodnika, se pravi en pri glavi, en pri nogah in pohištvo pri glavi pacijenta, ki je zelo blizu rokam asistentka ali pa zobozdravnika, pravzaprav ne ovira gibanje v tem primeru. A ne, tukaj lahko pridemo z glavo pacijenta zelo blizu pohištvo, imamo vse zelo hitro pri roki in ta način je bolj primeren za ambulante z več stoli. Potem imamo pa U konfiguracijo, ki je pravzaprav varianta H konfiguracije brez povezav pri nogah pacijenta.
Tukaj nam odpade en hodnik, kar pomeni bolj koristno porabo prostora. Če imamo okno, je to za pacijenta precej prijetno, ker ima en tak prijeten pogled pred sabo, nima neke gole stene, ali pa če tukaj obesimo nek monitor in ga na ta način malo zabavamo. Potem imamo tudi variante postavitve, se pravi dve ambulanti pravzaprav z enim vhodom. Tukaj imamo relativno dobro zasebnost med posameznimi pacijentoma in pa tudi relativno enostavno prehajanje osebja med enim in pa drugim stolom. Na epidemijo smo vsi že malo pozabili, ne, ampak epidemija je pravzaprav kar močno zamajala arhitekturo. Do neke končne rešitve pravzaprav nismo prišli, so pa bili takrat sprejeti zelo, zelo radikalni ukrepi pa ideje, na kak način se pravzaprav zaščititi pred okužbo. Potem je še ena varianta, v bistvu Y, ki je pač raztegnjen, a ne? Tukaj imamo tri stole, ki imajo pravzaprav te Y vhode in pa še ena dodatna vrata za umik. Ključna pri ergonomiji je velikost, a ne, velika ordinacija ne pomeni nujno ergonomska ordinacija. Smiselno je, da so vse stvari, ki jih zobozdravnik ali pa sestra pravzaprav rabita med oskrbo pacientom na dosegu roke, to je približno 66 cm, a ne, dobrega pol metra in v tem primeru so vse te površine, a ne, enostavno dostopne, brez ustajanja, brez premikanja pacientke oziroma zobozdravstvene asistentke na stolu v različne smeri. Tako da več ali pa večje ni nujno boljše. Ergonomija, približno dve tretjini zobozdravnikov ima težave z lokomotornim sistemom, a ne, verjetno to zelo, zelo dobro veste tudi sami. Temu se da, ali pa vsaj del tega se da preprečiti z ustrezno ergonomijo. A ne. Tukaj je pravilo vsaj, ali pa tako, zapomnite si teh 90 stopinj, a ne, kot v kolenu in v kolku je fajn, da je malenkost večji od 90 stopinj, ne nog krčiti pod zobozdravstveni stol. A ne. Komolci 90 stopinj, smiselno je, da so čim bolj ob telesu. A ne. Če se le da, glave ne nagibamo preveč navzdol. A ne. In kaj je tukaj smisel, oziroma kaj je pravzaprav pot do prave pozicije pacienta? A ne. Zelo pogosto, ali pa praktično vsi zobozdravniški stoli imajo noter spomine. A ne, spomine za položaj pacienta. Kdo uporablja te spomine? Okay. Kdaj ste jih pa nazadnje sprogramirali? Pa na kak način? Kako? Aha, ok. Zdaj, koliko pravzaprav prid do tega pravilnega položaja? Pacijenti, ki jih mi zdravimo, so veliki od, ne vem, meter, o pedontologiji ne bomo, ne? Tam je od, ne vem, slabega metra naprej, ampak če gledamo odrasle, tam recimo od 1,60 m do 2 m, pa mogoče še malo več. In glava pacijenta je na zelo različnem položaju, ko se pacijent enkrat usede na stol. Kaj je smiselno narediti? Dajte se usesti tako, kot je narisano na tej sliki, a ne? In potem si vzamete enega poprečno velikega pacijenta, si pripeljte usta v področje rok pri idealnem položaju sedenja in potem ta položaj stola spravite v spomin. Ne? Na ta način boste pravzaprav vedno pacijenta pripeljali v približno ta prav položaj. Če je pacijent blizu poprečne višine, bo položaj v redu. Če ni, dajte spremeniti položaj z premikanjem ali naklona ali pa stola gor in dol. Ne. Narobe je pravzaprav to, da se stol ali pa pacijent postavi v nek položaj in potem se mi približamo ustom, a ne, in na ta način pravzaprav delamo zelo, zelo slabo uslugo svojemu hrbtu. A ne. Nekaj časa nazaj, da je bilo to leta, mislim, da 2017, sva z, takrat je bil še študent, zdaj je že dolg časa zobozdravnik, Maticem Kapšen delal eno raziskavo o uporabi lup v slovenskem prostoru. A ne. Predvsem naj jo zanimali, kake so pravzaprav gorične razdalje lup, se pravi, to je razdalja med očmi
in pa področjem, ki ga ostro vidimo. Lupe se potem precej razlikujejo. To je bilo narejeno 7 let nazaj, takrat se v lupah še ni precej veliko vedel. In jasno je, da je ta razdalja določena s telesno višino. Se pravi, večji kot je terapevt, večja mora biti razdalja med rokami in pa očmi. Ko sva zanalizirala podatke, ki sva jih dobila prek spletne ankete, sva ugotovila, da normalna je bila neka taka korelacija, se pravi, večji kot je terapevt, večja bi mogla biti delovna razdalja lup. V Sloveniji se je pravzaprav pokazalo, da je ta korelacija negativna. Se pravi, da imajo večji zobozdravniki krajše gorične razdalje in manjši zobozdravniki večje gorične razdalje. To pomeni, da nas pravzaprav lupe silijo v napačen položaj. Če imate vi, če ste visoki, imate lupe z dolgo, s kratko gorično razdaljo, se morate ali zelo skloniti naprej, da sliko sploh vidite ostro, ali se morate pa pacijenta dvigniti zelo visoko, se pravi, da imate roke spet zelo visoko, kar je zelo neergonomsko. Zdaj, ali slovenski zobozdravniki nismo znali kupovati lup, ali jih slovenski prodajalci dentalne opreme niso znali prodajati, ampak to je bil rezultat. Tako da tukaj bodite res pozorni. Pa so se malo poigrala z meritvami študentov, z različnimi telesnimi višinami in ven dobila eno tako približno formulo, da je gorišna razdalja lup 1/4 višine terapevta, plus 4 cm, se pravi 1/4 plus 4. Nekje na internetu so našla tudi tole tabelo, se pravi, če ste pod 1,70 m, gorišna razdalja 34 cm, med 1,70 m in 1,90 m, tam, kjer je pač večina terapevtov, 24 cm in za tiste, ki so večji od 1,90 m, nekje 0,5 m. Večja kot je povečava lup, manjša je globinska ostrina. Se pravi, če imate vi 2,5 je recimo standard, je globinska ostrina približno toliko. Če greste na 5, boste ostro videli samo par zob, ne pa celotnega zobnega loka. Tako da tukaj lupe so korisna zadeva, če so pravilno izbrane, ker vas dejansko silijo pravilen položaj, ker drugače ne boste imeli ostre slike. Če pa so lupe napačno izbrane, pa ali ne boste videli ostre slike, ali boste pa v zelo, zelo neergonomskem položaju. Tako da dajte malo preveriti, na kateri razdalji pravzaprav vidite ostro sliko. Naklon glave, zdaj kaj se da tukaj narediti? Ena stvar je, da so lupe pravilno, da so lupe pravilno nameščene, se pravi, da so narejene tako, da usmirjajo pogled navzdol, gre za kot med horizontalo in pa med kotom pogleda, če so lupe nastavljene preveč vodoravno, boste mogli to zadevo kompenzirati z vratom, se pravi naklon vratu navzdol, tam do 15-20 stopinj mislim, da je še v redu, kasneje se začnejo sile na vretenca zelo, zelo povečevati in sledijo bolečino v hrbtu. Obstaja pa tudi ne take posebne prizmatične lupe, ki na nek način delujejo kot periskop, se pravi, da vam usmerijo pogled nadol. Jaz večino, mislim, lup praktično ne uporabljam, vmes sem malih, drugače sem večinoma na mikroskopu, kjer se da pa glavo držati popolnoma navpično in praviloma nastavljati gorično razdaljo. Potem, ko se odločimo, katero konfiguracijo bi imeli, sledi razpored opreme, omejeni smo z jasno okni in vrati, potem moramo nekam spraviti ta dva ali pa en umivalnik, zobozdravniški stol, stol za terapevta, potem pa vso opremo ali pa kramo, če želite, se pravi računalnik, rentgen, intraoralni skener, mikroskop in pri tem je pač treba paziti, da bomo imeli omogočeno dobro gibanje in pa interakcijo osebe, se pravi asistiranje in pa shranjevanje, skladiščenje, pač trend je, da je v ordinaciji vedno manj, da se vedno manj uporablja za skladiščenje, zaradi preprečevanja prenosa infekcij, je fajn, da je to pač izven ambulante, jasno pač ne pozabiti na ergonomijo in šele pol sledi estetika, ki si bomo pogledali naprej. Izbor opreme, tukaj imamo spet en zanimiv video iz Grčije. Lahko, prosim. Mene je vedno zanimivo gledati ljudi, ki izbira sadje pa zelenjavo. Ta gospa je nabrala že celo vrečko krompirja, vključil se je tudi mož in pol je manjkal sam še en krompir.
In nikoli mi ni jasno, kako se lahko človek odloči, kjer krompir je izmed vseh teh 200 teh naprav. Zakaj jih je zamenjala ne 10, zakaj je tako strajno, aj mož je zdaj enega najdu, a ne, pljunil v roko, malo pomel, med COVID-om to ne bi šlo, ne, tudi stani ta prav, no, ta pa, ta je pa bil, a ne. Bodite pozorni enkrat na tržnici ali po trgovini. A ne? To so res zadeve, ki trajajo veliko časa, včasih še malo stisnejo, če gre za kakšne breske, pa dajo nazaj, pa vzamejo drugo, pa še malo bolj stisnejo, pa dajo nazaj. Res je zanimivo gledati, kaj je tist, kar človeku pove, da je pa to tist prav ta 25. krompir, recimo. A ne? Zelo podobno je pri naši opremi. A ne? Tole je en od proizvajalcev, ki ponuja ogromno možnosti, kje pravzaprav imamo biče. A ne? V osnovi imamo zgorno ali pa spodno varianto. A ne? Ti dve varianti sta pri nas najbolj pogosti. Gre tudi za to, koliko dolga je roka in ali imamo še neko dodatno polico, tukaj se sicer malo slabše vidi, ki nam omogoča odlaganje inštrumentov. A ne? Sigurno je fajn imeti prostor, kamer lahko inštrumente odlagamo, tukaj imamo polico spodi, tukaj jo recimo nimamo, tukaj je polica na vrhu, tukaj je na vrhu, tukaj je na vrhu in še ena dodatna. A ne? In pa varianta, ki je pri nas praktično zelo, zelo redka, to je ta z vozičkom, tukaj se nam po tleh pol vala v nacev, kjer so vsi zračni, električni, vodni priključki, tako da ta mogoče res ni najboljša. A ne? Mal je to stvar, da vajenosti, ne, vedno, kadar boste šli na drugo konfiguracijo, bo to na začetku trajalo nekaj časa, preden se boste na to navadili, tukaj se pacijenti z nogami zapletajo noter, a ne, vržejo po tleh kak kolenčnik, naredijo kar nekaj škode, tako da tukaj je in kupnih možnosti, odvisno tudi od prostora in pač pomembno je, ko ma, blank. Ja, ok. Pomembno je, da pač ustrezno prilagodite tudi položaj tega stola. Bariatrija tudi v Sloveniji postaja vedno bolj pomembna. Večina zobozdravniških stolov ima nosilnost tam nekje do 130 kg. A ne? Jasno, s kje drugje kot z Amerike prehaja tudi posebni modeli stolov, ki prenesejo 450 kg. A ne? Verjetno je vprašanje časa, da se bo potreba potem pojavljati tudi pri nas. In ko zberete stol, dejte skupaj z dobaviteljem preveriti, kake so dimenzijske zahteve, kje so priključki, dokam se lahko kaka roka obrne in tako naprej. Ena stvar, ki jo pogosto zanemarjamo že tudi na faksu, a ne, so levičari in desničari. Koliko se levičarjev tukaj? Dajte, prosim, dvignete roke. En, dva, tri. Približno 15% jih je v populaciji. A ne, se spomnim enega kolega, ki se je vse naučil delati z desno roko. Edin, kadar je delo ekstrakcije, je delo z levo zaradi malo večje moči. Sodobni stoli omogočajo dve opcije. Ena je, da konfiguracijo levo ali pa desno zberete ob montaži. Druga opcija pa je, da se v parih sekundah, lahko prosim film, da se v parih sekundah pravzaprav zadeva obrne iz konfiguracije za levičarja v konfiguracijo za desničarja. Malo takih domišljenih inženirskih rešitev in pač v trenutku se stvar obrne. To je pomembno predvsem za tiste ordinacije, kjer dela več različnih terapevtov. To je tako kune otroške igrače, ko se iz robotov spremenijo v avto in potem spet nazaj. Ok, potem zelo pomembno vprašanje danes je integracija. Jaz sem to prvič videl v enih endodonskih revijah, kjer so pravzaprav bila podjetja, ki so ponujali, da ti v ta dentalni voziček ugradijo apex lokator, ultrazvok, motor za strojno širjenje in potem ti dajo en cel kup nastavkov. Toliko veliko število nastavkov, moram priznati, da se meni zdi pretirano ergonomsko, a ne?
tukaj so verjetno res malo pretiravali. Je pa ena zelo, zelo v redu zadeva, da pravzaprav imate samo en pedal za vse skupaj. Ja, ne? Kaj je smiselno pointegrirati? Ne? Ultrazvočni scaler, lučko za polimerizacijo, vedno več je intraoralnih skenerjev, endodonski motor, ki je pravzaprav podobno običajnemu, samo da ima drugač krmiljen in nekateri imajo tudi apex lokator. Se pravi, namest enega pedala od dentalnega stola oziroma zobozdravniškega stola, pa še enega za scaler, pa za motor, ne, imamo pravzaprav na tleh samo en pedal, ne rabimo nobenega dodatnega vozička, tako da je to kar smiselno. Gibalno ovirane osebe, od zuni se da dobiti tudi stole, na kjer se da zapeljati invalidski voziček, a ne, kar je verjetno precej draga opcija in za centre, ki za to niso specializirani, po mojem precej nesmiselna. Druga stvar je, da se na običajen stol da en tak adapter, kjer se lahko pacient usede ali pa drug nosilc, na kjer ga se namesti invalidski voziček. Še ena bolj enostavna varianta je pa iz leta 90, a ne, kjer z glavnik stola pravzaprav obrnemo nazaj, a ne, in dejansko delamo v drugem položaju, če ima pacient tukaj obrnjene noge sem, pa glava tukaj, to pravzaprav obrnemo, se pravi, tukaj je glava pacienta, spodi je invalidski voziček in potegnemo luč in pač te nosilce z biči v bližino pacienta, približen tako to zgleda, a ne, slika je že precej stara, ampak ne, to je stol za pacienta, s hrbtne strani pripeljemo voziček in lahko takmo pacijentu pravzaprav ponudimo zobozdravstveno skrbo brez nekih večjih vlaganj v opremo. In pa te prenosne mobilne enote, a ne, tega bo verjetno v prihodnosti staranje prebivalstva in večjim številom ohranjenih zob vedno več. Mikroskop in vsa ostala oprema, kot so recimo rentgeni, ki mora biti na neki roki, a ne, tukaj je zelo smiselno razmisliti, na kak način se bo ta oprema pritrdila v ordinacijo. A ne. Nekateri mikroskopi ponujajo štiri opcije, ena je voziček, ta podstavek je precej težek in velik zaradi stabilnosti, ne, gre za precej težko napravo in za relativno dolge roke. Druga opcija je steber, ki ga upnemo v tla. Nekateri ponujajo tudi kombinacijo z zobozdravstvenim stolom, to je ta centrosistem. Ena opcija je pritrditev na steno, a ne, in tretja opcija je pritrditev na strop. Zdaj, če se odloči za kaj od takega, to velja tudi za intraoralne rentgene, ki se pritrjujejo na steno, je treba s tem na tistem mestu ustrezno ojačati. A ne. Gre za precej velike sile, velike navore, in če na to ne pomislite naprej, ne, tega se ne da prišravati na neko knav steno, če imate spuščen strop, je treba tudi tukaj narediti na posebno konstrukcijo in je treba zelo, zelo natančno vedeti, kje bo glava pacienta med delom, a ne, kje bo potem ta stropni nosilc montiran, koliko dolgo roko boste zbrali, ne, nekateri rentgeni ponujajo dve dolžini rok, tako da pač vsako načrtovanje vnaprej je zelo, zelo koristno in poenostavi zadevo. Sterilizacija, ne, ločen, nečisti in pa čisti del, ne, to bi naj bil tak potek dela, da gre samo v eni smeri, da se ne vračamo s čistimi inštrumenti v nečisti del, pač preprečevanje okužb postaja vedno bolj pomembno. Laboratorij, a ne, tudi laboratorij se je v zadnjih letih z digitalizacijo precej spremenil, a ne, iz unega noška in gorilnika in voska se je pač šlo na računalnike in na miške. Zelo, zelo pomembna zadeva je tudi razsvetljava. A ne. Včasih so bile pač halogenske žarnice in neonske luči, neonske cevi. Zdaj je postala stvar z LED tehnologijo malo bolj kompleksna. Pomembno je, da je ordinacija dost osvetljena, da ni prevelikega kontrasta med osvetlitvijo v ustih, ki je praviloma zelo močna, in pa osvetlitvijo preostalega prostora. V zadnjih letih smo dobili tudi še LED luči v kombinaciji z lupami, ki so še močnejše od običajnega reflektorja na stolu. A ne. Večja kot je povečava, močnejšo svetljenost rabimo, da je slika, ki jo vidimo kot terapevt, enako svetla. A ne. In pa prije do ene take precej raznolike kombinacije svetlob in zadeva, ki jo je pomembno poštevati, je indeks barvnega upodabljanja oziroma color rendering indeks, ki nam pravzaprav pove, koliko resnično so prikazane barve v primerjavi z naravno svetlobo. To je pomembno in za zbiranje barv in za
prepoznavanje patologije na mehkih in trdih tkivih, za neko splošno spremljanje pacijenta. Pod napačno svetlovo bo tudi pacijent precej bolj bled ali pa rdeč ali pa zdrav, kot je videti v resnici. To je recimo isto jabolko ob različnih vrstah svetlobe. Led luči delajo svetlobo iz treh različnih barv, in gre za to, kako so te barve med sabo sestavljene. Neonke imajo tudi ne take precej razpršene spektre, halogenka ima najbolj zvezen spektr, tako da tukaj je treba res paziti, in če greste nekako stran, ki vam ponuja izbir luči, se da to nastaviti tudi v filtrih. In za ordinacije je priporočljiv ta indeks barvnega ujemanja vsaj 90. Zdaj včasih se da zamenjati neonske žarnice oziroma neonske cevi noter, zdaj ko so led luči, ker imate pravzaprav v enem kosu ohišje in vir svetlobe, se pa tega ne da spreminjati in zna priti do zelo, zelo zoprnih situacij in čudnih barv. Pa sledi končna zasnova, ko imate postavljene prostore, dajte zbrati tehnične zahteve vseh naprav, se pravi, kire priključke rabite, zrak, voda, vakum oziroma podtlak, računalniške mreže. Smiselno je vedno potegniti kak kanal oziroma kako cel več in kasneje, če se pojavi potreba, zadeve povezati. Kljub temu, da danes večina stvari dela brezžično, je še vedno bolj zanesljivo ali pa lažje zadeve reševati z mrežnimi kabli. Slog pol pravzaprav pride šele ta del z slogi dekoracij. Tukaj je spet odvisno od tega, kak občutek želite pacijentu ustvariti. Opala. Tukaj mi je zmanjkalo. Ok, gre za en tak minimalističen stil, se upravičujem, tukaj ne vem, zakaj ni slik. Gre za tak minimalističen stil, za takega malo bolj glamoroznega. Tretja varianta je stil, ki je prijazen otrokom in pa, ok, tule imamo. Ja. Se pravi minimalističen, ki deluje tako nekoliko hladno, sterilno. Verjetno se pacijenti tukaj ne počutijo zelo, zelo dobro, Potem je tak malo bolj glamorozen, če hočete imeti vtis, da se taka bolj fancy ordinacija. Če ste bolj visokotehnološki, tudi to opcija, pač navlečemo noter cel kup mašin, damo malo take vesoljske hladne osvetlitve in pa otrokom prijazno, se pravi, igrače, neke take slike, ki jih zamotijo. To je pravzaprav to, kar se tiče ordinacije v sedanjosti ali pa v naslednjih 15-20 letih. Mogoče za konec en kratek pogled v prihodnost. Par mesecev, dobro leto nazaj, je prišel k meni Tine Šefic, to je ta bodoči kolega tukaj, da se je prijavil na razpis Evropske vesoljske agencije za študentske raziskovalne projekte in da je bil izbran in zdaj bi si želel narediti en poskus glede vesoljskega zobozdravstva. Pogoj je bil, da se stavi multidisciplinarno ekipo in se je povezal z fakulteto za stroništvo. Zraven je bil še en študent elektrotehnike in pa še dva naša študenta dentalne medicine, Rok Gerbec, včeraj sem ga videl, danes ga verjetno ni tukaj. Ja, zadeva je bila zanimiva, pač ideja je bila, pa zanimalo nas je, se da pravzaprav zobozdravstvene posege opravljajo tudi brez težnosti. Sliši se zelo, zelo futuristično. Ekipa petih študentov je odpotovala za dva tedna v Bordeaux, v Francijo, kjer so na R0G, to je Airbus 310, ki je popolnoma spraznen in je namenjen raziskavam v breztežnosti. Pripravili smo dve konstrukciji, ki sta podobni predklinični vajam, se pravi, da imamo fantoma z zobmi, potem imamo vrtalni stroj, filter za zrak, ene par inštrumentov, luč za polimerizacijo, tukaj imamo v bistvu dve identični komori, ki sta speno zaščiteni
da se kdo ne bi udaril v tistem času, ko je breztežnost, pa so pač ljudje malo po letalu leteli sem in tja. Koliko zadeva zgleda, 3 dni so pač izvajali nad Atlantikom parabolične polete. Zadeva zgleda tako, da letalo pač daje motorje na polno moč in grejo pod kotom 45 stopinj navpično, a ne? Potem motorje ugasnejo in čez ta del parabole imamo 20 sekund breztežnostnega stanja. A ne? Zadeva je zelo, zelo podobna roller coasterju, se pravi vlakcem v zabaviščnih parkih, a ne? Takrat, ko letite čez hrib, ne? Ko se vam vse skupaj malo dvigne v telesu, a ne? In v teh razmerah sta pač dva študenta delala preparacije in pa plombe na plastičnih zobeh. Srečali smo se z zelo, zelo smešnimi problemi, recimo ta, da nismo vedeli, kam dati pedal za vklopiti mikromotor. A ne? Pa smo s pomočjo študenta elektrotehnike zadevo rešili tako, da smo stikalo predstavili oziroma ga pomanjšali in ga dali na kolenčnik, da se je dal vklopiti s prstom. A ne? Kaj narediti, da ne bojo inštrumenti leteli po tej komori. Tukaj so bile zelo, zelo stroge varnostne zahteve. 3 tedne, najprej bilo treba narisati načrte, potem so to v Evropski vesoljske agencije odobrili. 3 tedne pred poletom je prišla ena varnostna inženirka iz Francije za en dan, da je predvidela in pregledala vse konstrukcije, če so narejene v skladu s predpisi, dala zeleno luč in pa so pač te poskuse naredili. Tine je to zadevo predstavil na gospodarski zbornici Slovenije, kjer smo dobili nagrado, ne, tako da zadeva je precej odmevna. Zdaj končujemo članek in ga bomo verjetno v roku tedna ali pa dveh poslali. Rezultati so pa taki, da se da preparirati v breztežnosti in plombirati tudi, tako da pravzaprav ni nobenih ovir, da ne bi kdaj kasnej naredili kakšne ambulante tudi v vesolju. Mogoče se to sliši zdaj mal tako nenavadno, smešno, ampak vprašanje časa je verjetno, kdaj bomo šli, oziroma kdaj bo šla prva človeška misija na Mars. Pot do tja je približno 300 do 500 dni in če bi hoteli zadeve prek robotov delati nadaljavo, je zamuda zaradi potovanja signala v eno in v drugo smer približno 20 sekund, kar je praktično nemogoče, se pravi, da bojo tisti, ki bojo šli gor, mogli biti pripravljeni narediti marsikaj. S tem bom tudi končal. Za zaključek, ne, tehle 6 korakov, na kjer je smiselno razdrobiti celoten projekt. Hvala.